Čarodejke sveta. Napisala Katel Gojer. Džuani iz Kube. Čarobna moč, letenje. Na ulicah Havane, glavnega mesta Kube, je Džuani težko spregledati. Izredno lepo dekle izžareva toliko svetlobe, da pritegne pogled prav vsakega mimoidočega. Vsak njen gib je poln miline in zdi se, kot da bi plesala. Ko se nasmehne, je podobna angelu. Vsi so zagledani v njeno lepoto, a ona se zato ne meni. Predana je društvu, ki ga je oblikovala, da bi pomagala otrokom iz zapostavljenih delov mesta in otrokom ulice. Vsak dan jih uči brati in pisati, igra se z njimi in jih uči prijateljstva, naklonjenosti. A za že tako polnim Džuanijinim vsakdanjikom leži skrivnost. Nekega jutra so učenci navdušeno prihiteli k njej. Predali so ji darilo in jo prosili, naj ga odpre šele zvečer. Džuani je naredila, kot so ji naročili, in pod lepim ovojnim papirjem je našla leseno šatuljo z ugraviranim letečim bitjem. Občudovala je šatuljico in jo nato s ključem odklenila. Iz notranjosti se je dvignil vrtinec in dvignil Džuani od tal. Dekle se je zbudilo kasneje v svoji postelji brez spomina na to, kaj se je zgodilo. Vstala je z postelje in začutila nekaj nenavadnega. Na hrbtu je zagledala veliki beli krili. Nevede je Džuani zamahnila s krili in se rahlo dvignila v zrak. V paniki je zakrilila z rokami, se oprijela šatuljice, ki je ležala odprta na mizi, in jo zaprla. Krila so izginila. Džuani je spoznala, da prihaja čarovnija letenja iz šatulje. Odrinila je vsa vprašanja in dvome in začela uživati v letenju. Kadarkoli je želela, je odprla šatuljo in na hrbtu so se ji pojavila krila. Letela je lahko zelo hitro ali le nežno prhutala v zraku. Sprva si čez dan ni upala leteti, da je ne bi kdo opazil, a sčasoma se je opogumila. Oblečena v belo je neopazno med puhastimi oblački letala po nebu in opazovala gubance. Nato se je osredinila na otroke, svoje učence. Pogosto jih je rešila iz velikih nevarnosti. Nekega dne je, na primer, dekletce odtavalo ob železniških tirih za mucko. Živali se je noga ujela med tire in deklica jo je, nezavedajoč se nevarnosti, skušala rešiti. Džuani je slišala mjavkanje in dekličene tolažilne besede, a slišala je tudi veliko bolj grozeč zvok. Zvok prihajajočega vlaka. Džuani je ukazala krilom, naj jo ponesejo k deklici. Pognala se je v globino, zgrabila otroka in mačko ter ju zadnji trenutek rešila pred lokomotivo. Deklica, ki je trenutek poprej zaslišala ropot lokomotive, je v grozi zaprla oči. Nato pa je začutila roke, ki so jo dvignile v zrak. Miže je občutila veter v laseh in začutila je, da leti. Čez nekaj minut je Džuani nežno položila rešenki na tla in brez besed odletela. Šele takrat si je deklica upala odpreti oči, in to ravno v trenutku, ko je Džuani odletela. V Havani se je razširila govorica, ki je za vsakim rešenim otrokom postajala čedalje skrivnostnejša in bolj nenavadna. Otroci pa so se počutili varne, kajti vedeli so, da jih varuje beli angel.